Me tulček. Na nosu. Poglejte, poglejte, kaj je to? Gospod Sergeja, buš. Ne, ne. Posadka Sandra, Tinka, Nataša, Marko. Marko, mama in Ksenija. In to je posadka, ja. In še Reksi, Reksi. Snemaj, Sergej, lej. Metuljček. Pusti ga. Tle pa imamo. V koči smo. Ja. V glavnem koči smo in tle zgleda, da je... Vidi se spet metulj na nosu. Zelo lepo je tlele. Ne, ne Marko, ne. Kombi in tako. To pa je v koči, se pravi... Pips! To je v koči, notri. To je komaj zdi prvi dan. In sedaj gremo pogledat v kopalnico, kako je. No, sedaj ni glih pospravljen, zaradi te, ker nismo vse uredili. Ma vse eno se vidi. Kopalnica. Okrat bi šel v kopalnico. Ja, pa glih se pozabil. Sedaj gremo v kuhinjo. Mama glih dela, kaj, kosilo, večerjo, kaj. Okno že odprto. Oh, Sergej, Sergej. A si ti, Marko, odprl? Kuhinja. In sedaj gremo pa pogledat v sobo. Krasno. Pravljena je. Ne, ni samo. Vse do prvi dan je. Ba. Ba. In reklama za neostik, poglejte. Tamle je. Ja. Sedaj bomo pokazali jagodo. Od koče, lejte, kako so lepe. Pomagaj mi. Nam. Odej, ven ti. Marko, tle je ful jagod, je tako? Tle je cel kup jagod. Zelo dosti jagod je. Se ne vidi dobro. Primikamo se po gozdnem. V koči, se pravi, v vratih smo. In sedaj je, kot vidi se, tle je tale... joj! Mravnjak! Cev, cev. Cev in to je naša voda. Naša voda je tle. In gremo, in gremo. Ven ti pajčevini, prekleti. To treba odmakniti. No, viš, že teče. Vse vedno je isto, visoko. Ven ti. Zdaj mogli tlele. In je že popravljeno. Tle se pravi gre voda. Prvo od... Ma sej greje. Od tam. Teče, teče. Sem. Gre dol, dol, dol. Dol, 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 dol. In gre sem. Kaj si rekel? Ok, gledali našo potko. V Gardeland. Potka nas pelje in potka se vrača. Potka okoli narave. Okoli so to. Zran pa je kitajska zid. Poglejte ga. Na levo. In na desno. Ni res, na levo. Na moj levo. Ja. Si
tukaj. Kje? Piše res kukaj? Ne, bo pisalo Marko. Gremo, dej. Da, pokažemo to še naprej. Naša potka je terminata. Tam notri bomo pa pokazali, kje stanuje miš. Točno tle notri, ko bi še rekel luknjo, tle notri stanuje miš. Tle notri. Ja, gremo. Sedaj bomo pokazali Triglav iz vrat. Mojega stanovanja. To je Triglav. Spet, mislim, koča je, cela kaseta bo od koče. Sedaj kažemo malo, kako je koča sploh narejena. Gleda nekdo tam budala. Kuhinja od zunaj. Kje je zdaj Marko? Sploh ga ni. Ogen. To je... Ama prav z ogen, ok? Mhm. Čekaj. To je... Poglej sem. Ami... Se ne vidi. Sedi sem ob brisu, pa vidim. Zdaj delaj ti uno, delaj ti uno. Petja, tja pejdi, tja pejdi. Gledaj sem neče, se vidim. Ja, ja, tja pejdi, tja pejdi v temo. Čakaj, nalaj se šupreva. A je kakšen taka, ki je že zagorela? Tale, leja, je ta. Zdaj, da ne bo petla. Poglejte cigaret od Ksenije. Samo cigaret se vidi. A, kaj se zdaj upalil? Zdaj, tako je popušla. Puš. Dobre, lej. Sorte oblike lahko delam. Delajo osmice in take. Srčke. Kot da bi pisal, kot da bi svetlobni napisi. Ameriška reklama. Ja. Lejte, dobro. Naredi i, i. To je... Ja, Marko tebe umetnine. To je... Tale. Ja. Pravzaprav bolje rečeno, to je žerjavica. Ne, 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 ne. Dimar žerjavica sem, dimar sem. Dimar sem, ne. Ba. Čakaj. Kje je? Čekaj, čekaj. Gled to. Ne, ne, dob, ne, dej. Ne. Reši ne. Poglejte, kako lepo gori. Samo ta ogen je bil prav težko smo ga dežgali, ker je bilo vse vlažno. Poglejte, en krogec je malo svetleč, en je bolj svetleč, eni krogci gre gore in dol, tako je.
V glavnem. Evo, zdaj se pa vidi Markota. In posadko, ki je v koči. Vesolska posadka. Ki je prha danes v koču, v divino. Dobre, nasvidenje. Najdli smo neke vrste gobe. Najdli smo neke vrste gobe. Ampak te gobe niso užitne? Ne, niso užitne, mislim, da ne. No. Mislim, ni pa nujno. Smo pri Aljaževem domu. Zdaj ga gremo malo obiskati. In to morate tudi spoštovati. This is kopa. Ne, dimi mal sem. Bom jaz malo pobližje posnel. Poglejte, jo. To je neka goba. Smo na malem Triglavu. Od malega Triglava se vidi tole in tle je ena, tle je pravzaprav smer. In tam dole pa Triglav. In Reksi pa čaka tam dol. Smo pa na malem Triglavu. Poglejte zdaj, kje smo mi bili. Na malem Triglavu, kaj še nije? Ga vidiste? Tam gor smo mi bili in potem smo plezali po teh klinih na vzdol. Visoke približno 10 metrov. Ma kaj smo? Poglejte. To je mravlišče. Mravlišče. Tle je pa Marko. In spada v... Kako je Reks? Poglejte ga. To je naš Reks. Ima palčko, poglejte, pusti. Reks. Kje? Kje je palček, gledaj. Reks, gledaj, gledaj, Reks. Ne, ki ga lahko pogrize, rajši ne. Tle je Marko, ki nabira jagode. Nabira, žre. Žre, ja. Sergej, ki je jezen, ima samo rad gobe. In ni nobene gobe, nobene. Morali bomo spraviti danes je drugi dan, odkar smo v koči. Prišli bomo pa po gobe zadnji dan. Ki jih bo nekaj? Modras, mrtu. Mrtu modras je to. Avto. In... Bomo pokazali ga malo boljše, samo moram priti. Evo, to je modras, ki imaš samo pol ure časa, da... Če te piči, imaš pol ure časa, da daš trup ven. Približje. Ujeli smo miš. Novo pas. Z novo pastjo, ki smo jo včeraj naredili. To je Marko. Felix. Probaj jo jed. Ne, de jo na majico. Prosim. Tako je,
In če zbeži? Upam, da ne bo. Le, čisto na vrhu je. Di travo ven, di travo ven. Hitro. Ne vrš, korenček, ne, ne to vrš. Travo ven, di, travo. Ne, ne, pusti. Pusti pašteta. To je pječe kot paštete, joj. Kje je? Kaj na vrhu. Vidi, vidi, sem... Diti v... Div v... Udo. Papirus. Ja, papirus, ja. Papir brus. Ja, kje drsi, ja? Bo šlo? Gleda, te više niso strupene. Ne, niso. Mene so ugriznili, Sandra so... Tebi so Sandra že enkrat, ne? Ja. Luko ta so ugriznili, pa noben ni dobro nobene okužbe. Pokaži, ki ne vidim nič. Evo jo. Je že v majci? Ne. Ja. Je? Ja! Kje je? Si se strašil? Ne, hodil sem samo primit. Ne, ne. Kaj, gri, ne, grize? Imam v roki, Tina! V roki jo ima! Gde neko stiška? Gde za vrat jo primi, za vrat, mislim, za kožico. Tina! Pači dej. Ne, ne. Boga. Znam ti jo, gledajte je. Čekaj, odbliži, je? Pusti! Kaj bilo? S kom je jel? Wow! Ful? Ful. Kako je začela civili? A to ni, kaže, ba ni to nič hudka. Ne, kje pa. Ete rad. Veš kaj te za... Še ne grize dosti, kje pa. Dimal sem, dimal sem. Grize dosti, ja, samo veš kaj je. Pa se zdi umit, ne? Duko se treja se... Di sem, di sem. Pusti do Sandra. E, pa če je ne znaš nikdo nam štimat. To je miška. Ne, to je pauh. Čekaj, malo bolj tako treba dati. Ne, malo bolj takole. Evo ga. Zdaj boste videli malo boljše. Ej, te pouha. To je mišika, luskina. Sandra. Čakaj ti še enkrat. To je orba. To je kot diha. In Marko ta je, ta biš... Švajsnila. Švajsnila. Metulčarelj. Jaz ne me ne misli. Poglejte metulčarelja. Mi spušča neko slino. Pej dol. Kamera snemamo. Snemamo, kako bomo spustili miš? Niš. In Rex jo bo lovil. Ne. Rex je. Ga drži. A pustimo posade, je lovil miš? Ne, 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 ne. Prosta si, poglej. In kaj je? In je šla. Tam, ma luknjo. Kako je šla? Kam je pa šla? Tam ti so luknjo, od... Tam not. On ne, kaj škoda. Krave so prišle. Ne!
Ne, ma ne pompa, ne vem. Ne samo ovo pa kaj naredil. Krave so prišle sem. Ja, sem bo tekle za tabo. Gremo tam. Ne, kar lahko pridejo tam, zato še je. Vrži. Ne, neš metal, ne bi kaj metal. Ne bi kaj metal. Vrži, je hitro. Ne, je bik. Kje je bik? Kateri je? Nekaj tukaj. A, ta rjavi. To prvi. Ona jih ne poti tam, jo da pride, kakšno sem. Ne, to prvi je bik. Ja. Da pridejo sem, sem to začela. Ja, vsi je to vnesto. Prišle so krave k nam. Tle je zraven, pogledajte. Tle je pa koča. In toliko je razdalje od krav. Zažvižgaj ti, znaš. Bo pršel. Ta če ko zažviž, bo pršel. Poglejte. Je novi zeleni. Space up. Obrni. Kaj dizajne so? Poglejte. Tukaj se drži, tukaj se da noge in tukaj pa so sede. In potem... Spuzno ni priložena za rift. Gremo pa po pesku. Kmečke izdelave. In gremo mi na... Kasne imaš? Pejdi dol. Dej. This is the new popular space lab. Dej, no. Poglejte, gor smo prišli in sedaj gremo dol. Ok, gremo. Ne, gremo. Ni treba. Dobar dan, gospodje. Vse je doma v rupu. Vse bilo opet. Zmeram pospravil, zakaj je škatelca za kater? Sej ni. Ja, je tam. Z nje je dala nota. Kaj? Bili smo, glih kar smo bili, zalutali smo kaj. Pri Triglavu. Jutro je. Sladkor. Ja, Reksi. Jutro je in Marko si glih kar obuva do gavice. Hvala, Sandra. Zdaj posnem, skoraj so dolgo, kateri je najbolj. Zdaj posnem, zdaj posnem. Ura pa je. Toliko. Jutro je in glih kar. Smo do ostali. Dobre. Še zmeraj smo v koči. Vidi se, pa svojo. Kaj je? Poglejte friznjado. Kje grave. Pokaži poštete iz leta 83. Poštete 83. Ma se tudi poštete iz leta 3.5.1941. Ja, si so samo, na recimo, tale, ajde.
leta 82. Popovdne je. Dogaja pa se. Kje ste imali redkvice, ki smo jih najdi pri potočku? 3 kile redkvic. 5. Ma kaj še jih 5, ti so 5 govor. Boš bil priden? Boš bil priden? Reči, da ja. Boš bil? Reči, da boš bil priden. Reči, da boš bil, potki bom ufisti snaš. Reči. A ja? Boš bil priden? Reči, da boš bil? Zaradi koga? Bom pil preden, ma sej bom pil preden, ja. Lej, s kamero v roki. S kamero v roki sem te. Ja, tukaj me drži za vrat. Zdraj, ja. A res te, s kamero v roki. S kamero v roki. Hodajo! Voda! Jaz s kamero. Ja, Sergej, ja. Zelo sem ga udaril. Se hecam, dejma, ne, oprosti raz. Razni več. Kaj se laziš tukaj pred kamero, dej. A ne? Kaj se laziš pred kamero. Okej, ajde, zdaj bomo pogledali. Kdo je? Boš bil priden? Pogledaj v kamero notri. Ovi kamera je zelo blizu. Kdo je potepena? Nehi! Zdaj se ti meni rane? Tu si padel na me, koli. Še enkrat, Mare, še enkrat, ko stisni. Nehi! Sergej bi nehal! Veš, ko sem jo ti? Še enkrat. Vse prav, kaj, te pa si se zvalil na moje rame. No, kaj pa bo zdaj? Kaj je bilo, se padel na moje rame in sem po tebi, s tem sem zavrat, da ne sem mogu dihat. Ja, in zakaj si rekel nehi? Zakaj si? Zdaj, ko me boli rame, ki so padel na me. Mislim, te tako močno ne udaril, da si začel jokat skoraj. Nisi udaril. Zakaj si skoraj začel jokat? Zdaj, ko so padel na me. Ni raz. Ne? Ja. Sem te pol na koncu. Nehi! Kaj? Nama ti reči dan. Nikoli. Zdaj, kaj? Ne v kameru. Vse prav. Kaj prav? No, evo ti. Evo ti, ne? Evo ti, ne? Tvoj, od šupalinke. Pazi na kamero, dajš. Sergej. Joj, bogi, Mare, bogi. Sergej! Porasec, Sergej. Prišli smo iz koče. Kot ste videli, bila je koča in naenkrat je več ni. Doma smo in skoviri pojejo. Mi smo vsi. Vsi ne, ne. Povej, da je pa še doma. Sergej, Ksenija in Marko, Tamali. Ostali so pa v koči. Tinka, Sandra, Nataša, Marko, ne, Marko ne. Tinka, Sandra, Nataša in mama. Ja.
vsi so ostali. In tle pa dela avtomat. Ne vidi se dobro. Tle pa je moj napajalnik. Ja, samo je že narejen, samo v škatlico ga treba dati. Približno narejen. Kaj je tole? Čip. Ja. Čip je čip. Te ima 8 nogic, koliko je? 4 na ene strani, 4 na drugi. A ta čip, ko ga bom pa zdaj pokazali... Olej, kam je pa zdaj padel? Kam je padel? Kdo mi pomaga iskat? Kje? Tam. Kaj ga vidiš? Ja. Kje? Vidi levo. Kje je črn tepi? Vse črne, zato se ga ne vidi dobro. Čip z na eni strani toliko nogic, na drugi strani pa jih je... Enako toliko. Ja, enako toliko. Ura pa je. Ej, Sergej, izgrada ni zagledana. Brez skrbi, da boš. Totalna tema je odzvil, ne veš? Koga si že dal te kondenzatorje? Lepe barve, res. Samo resnici niso take barve, tvojih malo. Se plavi, tam tudi tuneli. In zakaj to?